Žirma, sa bom če ti je promaljene, tudi ženina žemo. Se bom pa že jaz. Pa povej, kdo? Kdo ti bo našo ženina? Neža mi jo bo našla. Tista Neža z bregov. To pa bo ženin. Jaz si ga pa reči kar sama poiskala. Samo jaz. Pa lepša kot ti, zato bom jaz prej nevesta. Se pa že jaz lepša. Si pa zato premlava. Ti si pa prestara. Pa se bom už videla, saj sem bolj pridna kot ti. Jaz pa sem bolj zrela. Pa kaj se dareta, kaj se ta bobina? Ne, mati, da se bom jaz ženila. Gledajte, mati, da se ne bo ona, pač pa jaz. Pa ne, ne se dareta, saj se ta obe. Pa jaz se bom vse eno prej. Jaz pa že imam zbranega ženina. Mi sem rekla, Marjeta, ti idi vrtlec, mi je dve cilji, pa se ma nekaj zmenila. Pa da veta, da se bom jaz prej ženila kupila. Da veta. Mati, kaj pride? Pridajo, pridajo, malo se še smogla zrihtati. Mati, z tega višnju ne bo nič. Mu bo že kdo nesel na vuhu, da smo prav podočni. Vse veta, kakaj so se na mamo. Gle, nič se ne boj. Neža bo vse porihtala. Gumej, čakam, da bojo prišli. Ja, zna morem biti pa lušno se narediti. Pa čisto en fok se ne morem odnašati. Kako naj to naredim? Sramezljivo povesi oči, tako vidiš, probaj. Tako bom naredila, ja. Pa pogledni ga spočela, pa trepni mu, pa reči mu, kako lepo besedo. Kaki leje. Sta ga že videli? Gle, vse lepota ni vse. Glavno je, kaj ima grabo gnara. To bi mi bu, kaj ste si sposodili pri gradi, si bom kar lepo gor dala, da bom lepše izgledala. Samo, kaj nam te to pomaga, če smo več dožni in vredni? Mate, komu smo te največ dožni? Tista mu nandati iz kopuhi samo grabi. Bog daj, kome sem ga vonsko stilna spravo? Jezus Kristus, kaj te žarno, že ni od nikad. Pa kaj te pardoni, hiši ni več nic za bit? Bili pa že neta, vse ste že dosti zapravili, vse je bio. Ja, ja, včasih smo pardoni hiši radili po 12 glav živine. Nas je že težko šest. Kaki gospodar, taka hiša. Lej, rejni oča so rekli, ker ženo v Fortohi. V Fortohi več nasa od hiša, ko pa deti z vozom odpela. Ti si to upleš, rečki si skolami vred vso hišo za pravo, ti si to upleš. Ne, ne se štukajta, vsaki cajt lahko pridajo. Jurček, kaj ga te nisi mogo prej voz gostilna spraviti? Jaz sem htel, samo me niso bogali. Zdela mi v kupca pile, pa samo nekaj šimfali. Jaz sem pa te pol dobro en groherle. Kaj pa so se te dedi menili? En stric je rekel, našega ženina z bregov so šimfali. En stric je rekel, da ga nič ni v kup. Če bi pa mogl žakli pljanice nas, bi se pa poleg tako posral. Drugi stric pa rekel, da tak ni čudno, kaj je tak suh, kar mu je kvočo tonek že skoro vse zobe mu popipal. Jezus Kristus, to je tu. Mene se bo dopol, če ima gorico, pa pune sode, mila. To da mu žingale. Pa samo žingaje ti gre po glavi. Ita rajši z Jurčekom malo vštalo, pa nastelta, pa pometa. Pri Jurčej ne. Boljša polej krav, ko polej kop. Sina, da veš, če se mi bodo poti, da bi kasela. Zdaj ne bom naproti, da ga bom prva prima. Presled pa koza, kaj me ječeš? Tu si jedila, da mi ne premakneš. Pusto, nekaj študira pa. Gle, ženin je čisto dve gube, še zlomo se bo. Mati, kaj sem dobra? Kaj dobra? Zato tega štora si še preveč dobra, pa preveč lepa. Grilo še godi, zdaj vem, da si mi pavš. To tega pa že ne bi vzela, pa če bi imel grobo dnara, pa puno štalo žbole. Pa vtihni že en kraj, pa začni pogledati, ki je dve stili, pa ima fižolo hrabila, ne. Bog daj, kaj smo prav prišla. Thank you.
se. Franček, prvoši si, ti si šamataša. A jaz? Tu vidim na prvo stopu v crkve. Sam na svoje mese. Sam pri nas bo ti tako prijena, ves ta spola. Ja tako, Franček. A jaz? Pogre, Roča, da bila dobro žanje svojo včer. Oča, kaj sta prišli zajma? Ja, dva vola najkrat je težko prodat. Samo pa prinesel lepe dnare. Ne si je život zdraga, sploh pa če je tako lepa konoša. Ču, Franček, a jaz sem jo. Ja, pa kaj te brez njena sedite pri mizi, pa tako, nit na goste imamo. Jurček, skoči klet, pa pumala, to če. Ja, oča, takoj bo. Sam jaz smo tu in prodala vola. Pa ima lepo talico, tako da mu zelo lahko naredili gostijo, ne? No, mate, čula sem, da imaš lepa dagina, vsaj tu i vijem. Kaj ti vidiš, Franček? A jaz jo, koga te jaz? Ne, vijo. Jo, pa sem priporoči za Ano. Sa nije veći, bo prost. Jo, pa probaj. Te pa kar vi dojte. O, mate, sa vem, da ste čuli, da je naš Franček najboljši gospodar na to tam prege. Dva gruta, pšenica, kek, očeta, volje, vino, gnar, vsega graba. Ja, tak, Franček? Ja, vsega, puno, ja, puno, vsega. Franček pa žene, pa mu date svoj čet? Za kaj pa ti ne, kaj bi se te bronila? Bomo kar vdarle? Kaj bi čakali, vdarmo? Oča, tu je vino, samo v kleti se je nekaj zgodilo. Pusti, zdaj klet, pa zdravimo. Kak je toto vino lepo, pa še diši. Pa zdravko. No, kjeva je že prava? Jaz je nisem za brega. Tota, gre cilo, pa bomo dali. No, cila, kaj si zadovoljna z ženinom? Ne vem, kako bi rekla. Jo, ta kliva zgrobi za srečo. Ja, si nikoliko besedo. A jaz? Ti jo, pa grejo, kaj ko bo erbija. A jaz znam, kaj erbija. Erbija, kaj mislite, da bo slab golih rok od hiše? Pogleda toto puno pomro psenica, ne vemo več, kako bi kaj dali. Sa puno, še go grobu. Bogati so bogati, joj, kot bo ženin srečni. Ja, kaj bi te skrivali? Ja, pa oča, pa dol v klet bi mogli it. Pa šmrkavec, kaj boš puštil klet trmiri, kaj ne vidiš, kaj se tu dogaja? Dobro smo naletela. No, mateca, bomo kaj zmenili, kaj ko bo erbija? Erbija te, ko ga ga ne nadobi vsaka, pa pun voz, pšenica, pa še kaj. Si ču, Franček? Pa jaz sem, ja, dobro, ja, dobro. Neža, kaj te Franče zbija tako pregla? Kaj bo lenja, ali mu nič ne date za jest? Pa kaj bo bolen? Lenja? Ah, ne, to nisem tako misla. To zato, kaj te kot dela, pa še za jest nima stranu cajta. Pa me se zdi, kaj mogli ista. Pa Franče, pa vas ti tudi niso bog veka. Pa kaj boljšega, te naj mogla vlesti? Pa če sem ga zakoj bolj štara potegnila, nisem imela cajta, da bi ga moja mešno obleko oblekla. Pa kaj je te tako nervozni? Jo, če kuma čovlaka, bo da klino dovolj. Ma mene si ne bote nic mislili. Nič ne bomo napisali, brat, tvoja bolja. Vse veš, vse najboljša na pop. Jo, jo, vse na pop, vse. Ja, pa oča, dole v kleti so že sigurno poplove. Markovec, kaj boš tiho? Zdravo, tako svako ledo poplove. Per za njih mi je zmerom dosti govorejo. Hitro mu podpisali, da ne bo kakih nevarnih morno. Ja, le prav, le hitro. Joj, kak bo to srečno. Pa res? Da ne da zamudne per advokate. Ne bo treba čakati, da si le vija ne da premisla. Kaj misliš? To so veka stvari. Ne, Franček? Pa jaz? Oj, Franček, naj to navesti malo roka. A dobi? Te pa kar vi dajte in boši. Franček, pa kaj bi si prišla, da ne? Ti še prideš na vrsto, Franček. Lego kalička, moj tila. Kaj bi ja te
Kakšno božo, pa ne samo poličko, pod zelem lepne, ja. Ko pa bojo prišli bolje otroci na svet, to bo veselo, tak sta da lovili po hiži, da sta sami še prapodle. A tako, tako, ho, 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 ho. Mjav. Jezus Marija, oča, skoro sem pozabil, pa dol sklet bi mogli iti, neka ni vrej iz pipe. Marka več, ja boš puštil to doklet fermire. Ranče, ti pa mani povej. Če imaš ti kaj belega vina? Jo, sad sem skoraj pozabila povijat. Mi imamo eno najlepših goric. Bolje strmo, boljše vino je. Pri nas je tak strmo, da ko kopljamo, hodimo po štiri, to da bi lahko z nosom ali pa z brodo rovali po zemlje. Jo, tak z nosom, rovali, što? Ej, jo, kjegor, pa te naberete, kaj pijem sene? Jo, imam pet vekih polovjakov. Včasih pa imamo tudi kupino, da pa še sosedom dobramo v kraj. Ja, da gostijo, te nam obelalo, pa sem to namešali. Te mu kar belo pile. Kak četa, če bo gostijo tri dni, ga niti ena četrtina ne da mogli spet. Ja, bolj ko piješ, boljš srečno. Mogoče prijemo, na delo silo malo k vam pogledat. Ja, na delo večer bomo že vsi doma. Ja, te prita, te boš zdi pobimo. Srečno pot, pa se vidimo v torpe advokate. Teto, mene pa vseeno malo strok. Kata, te bo glavo po konce, pa zapomni si, pa si de, ti deto tvoje pa po. Ja se prinosu svoje kurnjoke. Teta, ja se nikoga ne bojim. Veš, Franček, vse, kaj smo se zmenili, mora biti napisano per advokate. Dva vola moram dobiti. Pa dve škrije pšenice. Pa prazne škrije tuje. Pa gnar. Ja, puno gnara, puno. Veš, ako gremo domu, se morava še vstati pri onem, kaj nam že večkrat posodil gnar, nekaj si ga ma mogla še sposoditi. Pa ko gremo gor v breg, se ma štala še pri sosedovem tonete, če nam je zrej to tisto žvat, kaj smo se zmenili. Pa za neka vina ga moramo prositi, se veš, če bojo oča prišli, da bomo imela kaj za ponuditi. Ja, Mija z očetom, Mija rada pijemo! Vsako bojo prišli k nam, bojo takoj hteli iti k advokate. To ima Mija vse tak zdihtala. Se veš, Bog ne, pa nam bo tako prosto, ne, kaj se samo enkrat ženeš. Pa če to kaj morevaš, kak si ti pomagaš, to sploh ni greh. Zdaj bom mogla hitro iti, če ima to do nadela vse zrihtala. Jo, vse ima zrihtalo, vse, samo da sem jaz lahko ženu. Zdaj, ko smo se vsa zmenili, Jurček raztegni malo do tega vina, kaj so od pokojnega dedeka stali, pa zašpilaj ono pesmico, ko te je naučil. Ja, pa saj zdaj ne morem špilat, pa oča, dol sklep bi mogli iti pogledat, kaj z filmom. Pa šmrkalec, kaj vrači ti moram reči, da bo zdaj špilo, pa da se ne bo okleti mene, Jezus. Vse so potrgale, pa podivljale. Franče, kaki boš
Ой. Живот не корлеча, санімую. Стріт стона міг я запартні посуду. Ти я же слабо привезу. Лиза, звать не твоя, а как си на Марку лагала? Лагала ста. Я полагала ста. Погнала ту і німа та чисту міч. Це ставить дужно, а вредно. Лиза, как си на Марку то нарезла? Гнара, туди німа па. Па се, ви ністе ту і ні больше. Сопша, не сопша, сопша. Pa gnora imate tudi vihte, kako crkve na miše. Ne veste, sta pa koji z grajskimi cotami žlekle. Kam čuja čvrača, kaj su nama naredle? Ojoš, čujem, ili još ti zgluh. Kak tam pa te zavženla? Tak, zdaj pa zgustija na vlič. Sam pa le jaz prva vženla. Šli ga pat. Mati, no meni ga ženima več ne bom dobla, kako to ljudi zvenje za toto sramoto. Jo, kak pa ti jo živela na tistem bregi s totim trotlom? Čakam ja žal, da sem po smrti zjela s frončko vrejo, pa da še ne bi bil tak hepost. Jaz nisem hepost! Cilo pa imam hudo, hudo rad, pa to ste vse vi, teta zihtoj. Pri toti hiši nima več kaj da dela. Poj, gremo. E, Franče! Samo jašem, pa vseeno prišel k tebi bilo vično probat. Veda, če pa bo tako pije pri sosa, da bo te lahko pile. Naša prica že davno kaput. Gremo. Sa jaz tu je grem, to kako sem vam že povedla, kaj sem hotla. Ja pa oča, kaj se ti brigate za drugo vino, za našo vino se brigite. Ite v kletku gledat, kaj je zim. Ne pojrem, če začiš. Mati, kom se ne skrije, da me očam naj otepli. Vino je v kleti, ber biti tako hudo teklo, da je polovijok že sigurno celi prozen. Kom se ne skrije. Nica nasikira, to je dobro, se stari vsaj vsaki den nam mogo nacedeti. Ježiš, no Marija, zdaj se pa le Marjeta prva žene.